Demo zdaj pogledati, kaj pomeni konveksna množica. Konveksna množica je ena zelo preprosta stvar, samo treba jo je razložiti na pravi način. Recimo, da imam jaz tkele en trikotnik, pa pa recimo, da imam en štirikotnik. Pa, imam pa na desni strani nek lik, recimo neki tag. Pa, daimo še eno, tako poljubno obliko narisati. No, in konveksna množica je tista množica, ki vsebuje točke A in B, in če ju povežemo, moramo dobiti daljico. Ampak, kaj zdaj to pomeni? Prav konvekstni množici, da bomo tako narejst. Povem tole, da bom zdaj barvo razdelil, da je notor. Tole sta konvekstni množici, tole pa niso konvekstne množice. No, in da se zdaj pogledaj, zakaj. Če jaz berem tukaj le točko A, pa točko B. Jaz lahko povežem z eno črto, a ne in dobimo daljico. No, in pri konveksnih množicah mora biti ta delica, v vsakem primeru, vedno znotraj te množice. Kaj to pomeni? Tu lahko jaz zberem tole točko, pa tole točko, a ne, recimo a in b, in če ju povežem, bom šel ven iz tele moje množice. V temhle kvadratu, ki je konveksna množica, ne morem jaz nikoli zbrati take kombinacije, da, da bi šel da bi šel ven. Ne? Nikoli, nikoli ne moram priti ven. Saj jaz lahko zberem tole točko, pa tole točko, recimo A, B, in če ju povežem, vidimo, da sem šel ven iz te le moje množice. Ne? Zato te dve množici eh, nista konveksni, te dve množici pa sta konveksni. Torej, tudi, tudi krog je, je konveksna množica. Ker lahko jaz berem poljubne točke, Noter, ne, in jih povezujem, in nikoli ne bom mogel priti v tako situacijo, kjer bi moja delica šla izven uh, te moje množice. Recimo zvezda, ne. zvezda je ne konvekstna množica. Zdaj, ker jaz lahko zberem tole točko, pa tole točko, ne, in bom šel tako leven. Ali pa recimo čisto le krajišče, ne, in sem. Čist zunaj množice. Profesionalno gledamo, da je konveksna množica je tista, kjer poljubne točke znotraj te množice, če jih povežemo, potem ta črta med njima, delica, nikoli ne gre izven tele množice.